sem te raznežil, Miha. Kot grisin tunina. Iskreno mi pove. Šist. Ne, ni bilo, skaj je bilo to? Tik si romantična duša, ne, ali kako se temu reče. Romantična duša. Ma malo si me raznežil. Ampak tako, vem, da si dober pijanist, tako da nisem čist na finto padel. Ne. Ja. A je bilo kičasto? Ne. Pa bilo je malo kičasto. Ja, se malo to ti paše, pa malo mora biti, ne. A ni klavir že tako, že sam zvok klavir je tako malo meji na, recimo, na kič, ali... Pa ne vem, ali da se ti zdi, da sam klavir res ne povezujem s kičem. Ne sam klavir, ampak tako malo... Mogoče je v taki kakšni avstrijski interpretaciji s tem Štern efektom, ne, na svečah. Ja. Mogoče je Kleiderman. Kleiderman, no, se to sem mislil, ja. Ta. Adelinca, to ta, ne. To je ta sistem, ja. S tistim bi me pa se zune. Miha, se lahko darava eno latrino, ali ne? Komod. Škaj, da mi nekaj, jaz te poslušam, ne, to latrino, ja, ja. Tako veliko krat, kadar, če sem v avtu, ne, pa me zanima, ti veliko tračev bereš. A si ti, je to tvoje čtivo, tvoje čtivo, ali? Ne vem, če bi ti to cehovsko skrivnost izdal, ampak... Živjo, Nikola. O, oh, živjo. Kolegi kavici, smo pričate. Super. Hvala. Nikola, hvala. Hvala, Nikola. Kje so ostala? Se ti skofeter, ne? Ja. Kolik na dan? Ne. Da se vem, da ne smeš povedati. Tudi do sedem, Džani. Ko bo dohtari, jezen. Da je. Ja. Ne, mi uvideti, ja, do sedem, to je tudi do podanskem času. Ja, če delam zjutraj, na radiju je to nepogrešljiv privzdigovalec duha. Duha in še kaj drugega. Ostala sva pri tračih, ne, oziroma, ja, kaj veliko, kaj zdaj, ti kupaš vse te slovenske, kaj je zdaj kar nekaj teh revise, ne, to ni enostavno. Ne. Internet. Sploh ne, pristopil sem drugačne. V resnici za slovenske trače, brat, sploh ne rabiš biti načitan, ne, sploh pa ne rabiš biti načitan, da bi dajel vtis, da vse poznaš, ne? Ker je itak slovenski trač pravzaprav konstruiran na čistem blefu, tako da je že po sami formi to ena popolna neresnica, ne? Tako da tudi, če se polovico stvari zmisliš, ne, kar si jaz običajno se, ne? To še vse en drži. Drugač pa čist formalno, ne? Kako jaz pristopam k stvari, je dan ali pa dva, prej se vsedem, imam dva internetna vira, ne? Ki pravzaprav zame kompilirate, to so neke uradne strani. Ekipo? Ma ni kakšnih ekipa, to imaš neko stran, domačitrači.si. Ja. In tam ti lepo pisure že zberejo z vseh teh relevantnih medijev stvari in potem... Ti moraš vedeti... Moj biznis je selekcija, ne. Ampak eni te bolj ležijo, drugi manj, ne? A kako? Ja, a v kaj bistvu ne. Kaj to pomeni, ne, da ti je bolj simpatičen, drug ne, manj? Sploh ne, tukaj ne gre za osebe, tukaj gre za pristop, ne, ker... Meni se zdi, da je ključ do razumevanja sveta, ne, in realnosti, v kateri živimo, prav razumevanje rumenega tiska. Ne. Rumeni tisk je pravzaprav zelo transparenten pri tem, kako to počne, ne, kako kreira neke resnice, pol resnice ali pa nas utrjuje v nekih prepričevanjih. Zdaj, ne, veliko več denarja se vloži v to, pa veliko hujša ekipa teh demagogov oziroma PR-ovcev oziroma propagandistov je zaposlena pri izdelovanju mita, da je Donald Trump car ali pa da je Hillary Clinton boljša od njega ali pa da je, ne bova šla v domačo politično sceno, da se ne bova komu zamerila. Zakaj ne, glih to me zanima. Ne, tudi lahko ne, pač ravno tako imajo politika pa interesni lobi, bom rekel, svoje prepričevalce, ki, bom rekel, katerih naloga je, da javnost prepričajo v to, da nekaj drži ali pa da nekaj ne drži, da ima nekdo prav ali pa nekdo ne, ampak... Čekaj, sem, a pol mišljaš, da se volitve dobijo s tračem, ok? Ne, volitve se dobijo s konstrukcijo prepričanja, ne? Ja, ampak se trač je tisti, ne, ki... Trač je pa, bom rekel, domač trač, ne, ki je pa pravzaprav... Ne s programom, ne, ljudje ne poslušajo, kaj kdo... Absolutno, s tračem, ne, z najnižjim skupnim imenovalcem, ne? Ja. Sej, volitve so se že zdavne nehale dobivati, ja, na tem, da se mi usedemo pa primerjamo,
kako se reče, že razvojne koncepte, kaj tako, povem, kakšen program desnih, levih, klasičnih ekonomskih liberalcev, pa potem socialistov ali pa tako naprej. Ne. Daleč od tega. Ne. Dober PR-ovc mora detektirati nevralgično točko pri ljudeh, mora izdelati neko všečno stališče, ki ga potem zastopa njegov paradni kon, ki je še vedno znotraj strankine doktrine, in za rola dober PR, ne, in enako gre pri trači. Ne. Čekaj, ti si zdaj to naštudiral in zdaj ti lahko moč zmagaš naslednje predsedniške volitve, ker točno veš, kaj je treba tem Slovencem ponuditi. Ali ja, jaz sem prepričan, da bi moj kandidat, ne ja. Jaz osebno, se tega lahko ne bi ti recimo, ne? Ne, Džani, to je zdaj predrzna trditev. Ne. Jaz si upam trditi, da bi znal biti dovolj visoko, ampak ravno temu je razlika, ne, da visoka politika, ne, kot svoje propagandiste ne mobilizira tele podplačane ali pa slabo plačane pisure, ne, neke falirane manekenke, ki pač rade hodijo po teh nekih banketih s kvazi estradniki, ampak so to res dečki, ki znajo dobro delati. Ne. In ti bi bil tisti stric iz ozadja, ki bi nekoga katapultiral, recimo na predsedniško mesto. Ja, bi se igral kako tako igro, na podoben se s tem kot Monopoli, ampak da bi pa v resnici vstopil kaj tazga, me pa res ne zanima. No. Ni denarja. Ne, ampak veš formulo. To je... Ja, ne, se formula je preprosta, jaz jo ne vem. Jaz jo želim samo, jaz formulo pač poznam, formulo slutim, ker nekaj sem tudi na to temo že prebral, rad spremljam te stvari in mi je zanimivo na enih, bom rekel, zelo enostavnih estradnih primerih razlagati, kako funkcionira pač ta geneza ali pa razvoj neke misli, ideje, nekega prepričanja pri ljudeh, da je nekaj dobro ali pa drugo slabo in tako naprej. Ne. Daj mi povej, kakšen je slovenski show business, ali ga sploh imamo? To si predstavljam show business, velik denarja, blišč. Slovenski show business, ne? Kako se ti slovenski zvezdniki, ne? A kdo pa je slovenski zvezdnik? No, če greva mi dejansko pogledati, ne? Kdo zdaj nastopa v slovenskih trač revijah? Potem ugotoviva, da je tam 5% takih, ne, ki jim, če greš gledati njihova podjetja, ne, sploh kaže tam neko stanje, ne, da jih, bom rekel, davkarija sploh zavede kot neke relevantne fizične ali pa pravne subjekte, ki dejansko s svojim početjem karkoli zaslužijo, zdaj, če je merilo ekonomski uspeh. Ne, ves tis preostanek, ta Ausschuss, ne, ki se pa znajde na naslovnicah oziroma vedno več je teh resničnostnih pavijanov, ne, ali kako se reče temu. Ne? Resničnostnih zvest. Resničnostnih zvest. Kuharski. To je pa kuharskih, pa Big Brotherjevskih. Big Brotherjevskih, pa Barovskih, pa Kmetija, Nov začetek, pa to je pa pač nek prazen volumen, kamor gledalstvo na to svoje frustracije, se jim smeji, se ob njih mogoče počuti bolje, ne. Ampak to so kar tragične figure, ne. Se mi zdi, da nismo, veš, režali smo se nekoč, ko je ameriški film, recimo, stregu z njihovimi, veš, kaj imaš prav žanr ta white trash, ne. Ne, se pravi, bele smeti, nek razred ljudi, ki je popolnoma vodljiv, popolnoma ekonomsko in politično nemočen, hkrati pa dosel smešno kičas. Ne. Se mi zdi, da se mi zdaj na tej geografski širini ali pa v tej naši Sloveniji ali pa v tej naši zgodovini prvič soočamo z nečem takim, kar je kultura white trasha, skratka kultura čistega podna, kultura prdenja pod tušem, kultura kdo bo koga pod deko pred kamerami prej nabrisal, kultura lasanja, varanja, kultura malega lopostva. Skratka, kaj to pomeni? Kje smo pravzaprav? Kaj je to slovenska ta realnost? Ne? Ja, bom rekel, da mene to skrbi, ne? Da, je ja. To, da je to en tak pojav, ob katerem bi se bilo fajn zamisliti, pa se vprašati, ne, kako je do tega prišlo. Ne? Zdaj, kdo... Popol obuje, narod ovca. Kaj? Narod ovca, ne? Popol obuje. Ja, narod ovca, latinski. Ne? Sprašujem se, na zdravje, Džani. Ja. Si brez sladkor, nemaš sladkor, ne piješ sladkor. Sprašujem se, ne, kako živeti v državi, ne, kjer Big Brother in Kmetija seka vse rejtinge in kjer, bom rekel, je
bi gorski zdravnik zdaj le zmagal na vseh volitvah. Ne? Čeprav ga ne poznamo. Dobro, ja. sprašujem se, kako te državi sobivati s to demokratično večino in kako je sploh zaupati kakršnokoli relevantno odločitev. Ne? Ker se mi zdi, da vse en tak kritičen pogled na svet ali pa kritičen človek, da mora imeti malo saj samo refleksije ali pa malo tudi neke... A nimamo tudi nekega, potem na vodstvenih položajih take politike, ki so odsev tega stanja? Meni se zdi, da absolutno ne. Meni se zdi, da je. Ampak ta problem je pa zdaj, če greva politično analizirati, je pa verjetno še bolj... Se ne bova za preveč politiko zdaj. Ne, lahko tudi, ne, ampak to je pa še bolj daljnosežen problem. Ne. Kaj pa, jaz ne bi rekel, meni se zdi, da je to, govoreč zdaj o tem primitivizmu širokih množic, ne, ki je očitno, a veš, ni zgolj nek moj domislek, ampak je ta zadeva dokazljiva z, bom rekel, ravnijo večinske kulture, ki jo ta živelj konzumira in mu je ponujena, ne, in tako naprej. Torej, to obstaja, ne, zdaj, kaj bolj prej, ne, bom rekel, politika, ki se upada s to idejo, ali je to posledica tega, tukaj korelacijo ali pa neko povezanost, prepletenost, težko najdemo, pa ugotavljam, sem, verjetno, da je, ne, verjetno, da v družbi brez vrednot se verjetno nagrajuje tudi neke poniglave in prodorne alfa samce, ki so sorodno brez vrednot, kot populacija, ki jih pravzaprav s svojimi glasovi nagrajuje, ne, pa ne si bodo leve ali pa desne politične provenjence. Miha, ne. Če hočeš zmagati na volitvah, ja, potem se moraš ti utopiti v ta folk, ne, oziroma moraš biti všečen njim, ne, ker če jim nisi všečen, seveda ne zmagaš. Ne. A sem prav to skombiniral? Všečen, se moraš po folku? Ja, absolutno se moraš. Ti moraš, ne, to, kar se dogaja na kmetiji slavnih, ali ko ne kmetija slavnih, kmetija nov začetek ali pa v Big Brotherju ali pa to ti je na las podobno temu, kar se dogaja v politiki. Ne? Ti moraš biti mojster obvladovanja določene situacije. Ne? Ti imaš lahko okoliščine take, ki gre do tebi, bom rekel, ki vodo napeljujejo na tvoj mlin ali pa na sovražnikov ali na nasprotnikov mlin. Ne? Zdaj pa kako znaš pa ti to dobro izkoristiti, ne? Kako vse skupaj zreducirati, da stvar postane ful enostavna pa transparentna, je pa drug problem, ne? Predlagam, da spijemo malo kave. Ja. Daj vas piti malo kave. Malo sva zabluzila. To ni bilo tako romantično, ne, sem malo bil, to neka dominanta, ja, subdominanta. Miha, greva s politiko naprej, ali kaj pa Musko? Džani, ti si šef. Musko si dal. Daj nekaš pikardijsko terco. Ne. Hec, se vem, da znaš. Znam. Ne, to je edina stvar iz teorijo, ki sem si jo zapomnil. A ni to, ko greš z mola v dur? Tako je. Evo. Kaj pa dominanta, subdominanta, to neka. Ja, seveda, pa paralele, pa če zadeve. Prva, četrta, peta, ne. Dobro. Pa modusi, ne, kaj ima že lidijski, miksolidijski. No. Kaj pa... Džani, pojma kaj pa, nimamo, ne, muski... Musko ti si dal čist na... Musko si dal ad acta, kaj to? Musko sem dal ad acta, ne. Člov, zakaj? Evo, točno ti bom razložil, ne. Pač, kot mulc sem se pač nekaj let pačil v nekem rock'n'roll bandu, ne v nekem, je bil kar uspešen bend. Ok. Ja. Rečemo v relativno uspešnem bendu, kjer pač tako kot vsak mulc poješ o tegobah, ki te tarejo v tistem času, te so vezane predvsem na pivo in določene te sekundarne spolne znake žensk, ne, ali kako se reče, ne. Ja. Pač to te zanima, ne, in potem sem se, ne vem, sem bil star pa 24 let in sem rekel, no, to pa jaz mogoče ne bi več zdaj, ne, potem pa čekaj, pa se Musko ne moš reči, ne bi več, se to je v tep, ali ni? Ali... Ja, čak da nadaljujem, ampak potem, ja. potem sem celo se nekaj spogledal, da kaj pa, če bi jaz pa zdaj resno k stvari pristopil, pa sem tako rekel, shit, ne, zdaj za klasiko si že pre
pozen sine, ne. Za jazz si mogoče malo prekratek pa prelen, ne. Veš, pa so pa prišli drugi te življenjski vihari in so me odnesli od tega stran, ne. Jaz imam pa eno lastnost to, da sem recimo, ko se z nečim ukvarjam, sem lahko totalno obseden s tem, ne. In samo o tem razmišljam ure in ure in ure in ko sem delal muziko, sem se pač tisto mulčevsko obdobje najstniško na ta način s tem ukvarjal, sem bil v stanju tudi, ne vem, 4 ure presedeti s kitaro. In zdaj ti je obsedel mikrofon, ampak na drugačen... Ne, sploh ne mikrofon, ne, druge stvari, ne, ampak... Ja. Tako da nisem da v glasbeno stranski ter, verjamem, da še nekje čaka name, sem pa ful spoštljiv do nje, pa ponižen pred njo, ker vem, da je to disciplina, ki zahteva celega človeka, ne. Gle, slovenska muzika... Ni to nekaj, kar bi zahobil. Zdaj, ko vprašam malo o slovenski muziki, ja. Ne. Vsaj slovenski glasbeniki pravimo tako, da je slovenska muzika v krizi. Čist tako. Moje ocene. Ja, osebno to vprašam. Tako, če se greš cilj malo pogovarjati z glasbeniki, ne, ja. Pravijo, jah, vse časi niso vse tako, vse moramo, ali pa igramo na pol zaston, ali pa dobrodelno, ali, ja, pa, ja, ja. Ali pa nekaj dobimo. Kakšni izvajalci, ki pridejo pa od nekje druge, pa tukaj bajne denarje. Ok, to je možen pogled na to je tudi tak, ne, ampak jaz mislim, da glasba kot taka v Sloveniji ni v krizi, ne, da imamo glasbe pravzaprav več, kot smo jo kadarkoli imeli, ne, različnih žanrov, zvrsti, da je mnogo izvajalcev izmed teh tudi zelo kvalitetnih, nekateri manj. Jaz bom bolj rekel, da je mogoče šel v maloro trg slovenske glasbe in pa da se je tudi zamenil koncept, to je pa globalne narave, ne, z eno seveda tudi slovensko specifiko, kako se ta glasba razdeljuje, trži ali pa redistribuira med ljudi, ne, a veš. Zdaj, če greva čisto kronološko gledati slovensko glasbo, ne, zdaj jasno, da je bilo v 50-ih letih ful enostavno, ne, imel si ta one-to-many koncept broadcastinga oziroma oddajanja, imel si en center nobenih zasebnih radijskih postaj, imel si nacionalno hišo, imel si par mandlcev, ki so odrejali tole gre not, tole ne, ti babyka fušaš, bejš domov, ti si v redu, boš pela, ti si mi dala, boš tudi pela, ne, seveda so bile tudi nepravilnosti, ta je bila malo, generalno, ta je bila malo huda. Ja, ljudje smo, ne. Ja. Ni bila to zdaj obtožba, ne, to je bila šaljiva pripomba. Tam se je pač v radiju so 100 metrov vse zmenili in si imel krasne avtorje, si imel Privuška, Robežnika, Sosa, da se upravičujem vsem, ki jih ne bom omenil, ne. Ki so delali čudovite stvaritve, ampak... Sepeta, da boš pozabil. Sepeta, seveda Mojzes, ne, en kup sem jih pozabil, ne, da ne bova zdaj, sem rekel, še naštevala. Pa Devija Hruševalja. Tudi ne. Ampak seveda si imel pa tudi en cel kup potem glasbenikov mlajše generacije, ki so pa že takrat, se upravičujem izrazu, pizdili, kaj te stari uredniški klinci, mi pa ne moramo zraven, na. No, in se je potem tudi to z leti spremenilo, pa takrat si imel seveda samo dve založbi, najprej eno ZKP, pa pol Helidon, ki je imela mogoče malo bolj alternativen program, pa je takrat izdala Buldožerje in tako naprej, ampak spet prostora za neko čist zabavno glasbo pa ni bilo, ne, treba vedeti, da uredniki tistega časa niso podpirali zabavne glasbe, ne, mogoče je bil si bil ti eden izmed prvoborcev z Big Bandom, ne. Vse je bilo vezano na orkester, ne, takrat tudi na Big Band, RTV Slovenija. Seveda, Porl, ne, tako imenovan, da greva zdaj v zgodovino gledati. Med tem, ko je recimo preostanek Jugoslavije bil bolj toleranten do zabavne glasbe, do pojava recimo Beograjska televizija, pa Zagrebška, pa tako in tam so bile že te velike zvezde in to je tudi en od razlogov, da se je pri nas zelo malo začel poslušati to tujo glasbo, ne, ker seveda ljudje niso žurali na tisto malo teraso na Veselicah, ne, kljub temu, da ji vsako leto postavljamo spomenik in ostalim skladbam, kako so bile to ne vem kakšne hiti. Ta glasba med ljudmi v resnici ni živela, ne, in se je pač poslušal Mišo Takovača pa Terezo Kesovijo. Ja, zdaj, da to stavim, greš pol naprej. Zakaj ne pa rečemo, da je bilo to zlato obdobje slovenske? Govori se o to, zdaj, kar si omenil, ne, da so... Pa to je bullshit! Seveda je bilo zlato obdobje na tek način, ker so bile skladbe kvalitetne, spet še enkrat poudarjam, to so bile velike stvari, ampak med ljudmi pa to ni bilo, mogoče zdaj z neko nostalgijo nazaj, ampak pogledajte, mi že 20 let tem zlatim našim maturantom postavljamo spomenik v obliki tega, da jim priredimo en uren velik gala koncert, kada se nobena druga zgodovina od 65. leta naprej ni zgodila v slovenski glasbi, pa se je kup drugih stvari še, ne. In se mi zdi, da nismo znali s časom naprej, no, če grem pa naprej zdaj, ne. Ja. Zdaj smo pa v času popolnega kaosa, ne, glasba se je nehala na tak način konzumirati, da en center odreja, aha, zdaj bote pa poslušali tole, ne,
Preprosto je vletel še internet, so vletela družbena omrežja, je vletel product placement, skratka s tem, da ti neke izvajalce plasiraš na vse mogoče načine, ki jih mi še sami ne pogruntamo, kako prihajajo do ljudi. In povsem jasno je, da predvsem to ratelj jasno, da je mlajšim poslušalcem malo mar, kaj rečejo na televiziji pa na radiju, kaj je cool, oni imajo svoje kanale in potem recimo na Fila neka Jelena Rozga, za katero jaz sploh vedel nisem, kaj to za ena Milica punca, Todorovič. Dokler nisem šel gledat na net, da pač kaže noge vse gor do razpočnice, na Fila nek zbilski festival, da pride več tisoč ljudi. Fenomen, ne? Ko sem šel sprašovati organizatorje, kako se ta glasba pri nas redistribuira, so rekli, zasebne radijske postaje pa Facebook, ne. Ampak če bi recimo, da, če to naredi, kar si rekel zdaj za Jeleno Rozgo, če to naredi ena slovenska izvajalka, naumela, vseeno naumela tam 5000 ljudi. Ampak, a se tem zdi, da je problem? Prosti, Mihal, pa če bi recimo ena slovenska izvajalka naredila to, kar je naredila recimo Severina, ne? Da bi se pojavila s takim videoposnetkom, ne, ali kaj je že bilo tist. Po moje bio Slovenci ne bi nikoli postala, celo kultna je postala. Ne? Ma ne, jaz pa ne bi trdil tem, mislim, ne vem, razmišljam, vprašam te. Finta Severine, ne vem, če jaz razmišljam, da je bila ona kultna že prej, ne? Da tist njen, kako se že temu reče v pornografski tehnologiji, no ja, Veseli že, Sanchez ali neki tazga je, ne, ta ne vem, obrazni kako prevzem semenskega materiala, da je bilo to samo še ta pika na i, ne, da je ona s tem to svojo kultnost samo poglobila. Čeprav govorijo, da je bila pa to neka medijska raca, da je bil ta posnetek prštiman zato, ker je Sanader, ne vem kaj, takrat in je bilo treba zamegliti pozornost. Ampak to, ampak to govorijo. Ne. Ampak če bi to Slovenka napravila, kaj bi se z njo zgodilo? Bi postala, bi to vžgalo pri... Jaz sem prepričan, da te bizarne prakse, ki so že prisotne v bivših, bom rekel, teh južnih republikah in znotraj njihovih estradnih scen, prihajajo sem na velika vrata, tako da jaz se veselim vseh teh riti, razpočnic in ostalega, ne. Mislim, veselim, ne, ampak a tebi se zdi, da ne, se ti zdi, da bi Slovenko raztrgali? Jaz mislim, da ja. Jaz mislim, da bi, pa to je moje mnenje, ne, ampak se mi zdi, da bi jo, ja, ona se ne bi smela več prikazati, na, da bi jo, kot se reče temu, bi bil tu linč, ne. Ma jaz pa mislim, da morava počakati, ne. Mi že se v kakšna pojavila, ali kaj? Ali? Ma, jaz sem prepričan, da ko bo situacija dovolj zrela, da se bo dal ekonomsko vrednotet tako izpostavljeno, da se bo to zgodilo. A misliš, da je tisti piton, o katerem se enkrat govoril o tvoji, ali je bila letrina, da je kaj pomagal? Pa čakaj malo, Džani, se to se že dogaja. Ne? Pustimo, da je glasba, pa da tip ne zna pet, verjetno ne zna tudi sklanjati, pa še kar koli. Ampak mi imamo nekega resničnostnega tekmovalca, ki slovi po tem, da ima potetoviran penis in neko, bom rekel, po nekem tem Beckhamskem zlatem pravilu popolno telo. Ne? Se tip že 3 leta verjetno živi vsaj tako dobro kot drugi najbolje plačan slovenski glasbenik od tega. Ne? Tako da to je že prisotno tukaj. Ne? Samo še, ko bo prišla punca, ki bo dejansko imela tak stas, ali pa fant, ki bo imel tak stas, pa bo znal še pet, je to samo še dodana vrednost. Ne? Torej, ne bo imel samo potetoviranega tiča, ampak bo pojoči potetoviran tič. Zdaj, jaz sem prepričan, da bi on frajer tudi pel, če bi znal pet. Ampak drugi najbolj plačan, kdo je pa prvi? Pol. Ne, pojma nijam, kdo je drugi. Jaz sem rekel, ne vem, kdo je prvi najbolj plačan. A ni plestenjak? Sprašujem, ti si bolj v tej rumeni sceni, ti imaš te kanale odprte. Se mi zdi, da ga Jože še vedno najdlje cukne na dolgi rok, ampak je garač. Ne? Garač, se pridem pa dela. Jože je pridem pa dela. Ne? Tako je. Miha, veš, kava je zelo kratka, ja. Ni vna to velika, ali se jo vidiš. Naroče podaljšano, ampak ja. Še tri besede o tvoji familiji. Ne? Ja, 3 besede. Ker to ljudje ne vejo toliko. Premalo, ker nas je več. Ja, da si kar, da imaš kar dela s tem, ne? Da ni enostavno v to. A ja, pa se ni take sile. Ja, gledaj, na kavo, otroka, enkrat si mi kavo odpovedal že zaradi, ker je otroček, zaradi bolezni. Ne? Pa mislim, da ni bil otroček, da je bila žena takrat. Ne?
Skratka, kaj ti pomeni, familija? Si imaš ta... Seveda imam, ne. Ja. Tukaj sem pa zelo konservativen in tradicionalen, familija mi je resnici. Pa zakaj konservativen? Se to vendar, ali ni to? Pa stoj lepo. Jaz sem bolj konservativen, kot se ti zdi, ne. Meni se zdi, da... Zakaj je imeti družino? Po tvoje je v današnjem času imeti družino konzervativno, ali kaj? Ja, v bistvu je, ne, ker družina mogoče ni čist združljiva z vrednotami današnjega časa, ne. Može biti lep spočit, prodoren in misliti samo na svojo rit, ne. Tako da je družina vsem malo tak konservativen pristop, ne. Naj pa to zaključiti. Ne, resno, ne, družina mi pomeni, ja, veliko, no, vse, v bistvu, ne, to je to. Drugač bi bilo brez veze. In vse pozdravljaš, ne? Pozdravljam pa tudi vse. Pa tebe, Džani, mi je bilo res veselje. Enako, tudi meni. Hvala, da si prišel na kavo. Ja, malenkost. Zdaj bo še... Zdaj bo še malo zaigral te, da te malo raznežim. No, daj.